Prvi polčas je minil predvsem v znamenju gostov, ob koncu pa so Trebanjci le zaigrali bolje ter na odmor odšli s prednostjo 2 zadetkov pri izidu 16-14. Trimovci so v nadaljevanju stisnili plin, povedli tudi z 9 zadetki ter srečanje mirno pripeljali k koncu. Igrali smo malo v krču, verjetno še posledica slabo odigrane tekme v Ribnici. Potem smo se nekako sestavili in odigrali tako, kot znamo. Mislim, da smo zasluženo zmagali. Res je, moram reči, da smo prvi polčas zelo dobro odigrali v obrambi, tudi v napadu, predvsem tudi v napadu, kar imamo ponovadi malo manjko, predvsem se pametno igrali strpljivo. Enostavno se ne poznala na konc prvega polčasa neizkušenost. V igri Trima, čigar prvi cilj v letošnji sezoni je nastop v Ligi za prvaka, se močno občuti odsotnost Miha Zarabca, ki je prestopil Maribor Branik. Ja, naša igra se je spremenila. Igramo z klasičnim levim bekom. Lani smo igrali nekako z netipično postavo in rabimo nekaj časa, da se uigramo, da bomo tisti pravi.